Crnega trga. Dobar večer in prijazen Božič vam želimo, spoštovane bralke, cenjeni bralci. Pred koncem leta si običajno vzamemo čas za pogled nazaj in tudi v oddaji iz knjižnega trga se bomo danes in naslednji teden s povzetki že objavljenih kritik znova ozrli k letos nagrajenim leposlovnim delom. Dodali bomo še kratke odlomke iz literarnih oddaj. Radijski arhiv je namreč bogat in doslej smo ga sproti dopolnjevali. V duhu praznika upamo, da ga bomo tudi v prihodnje. Pojdimo lepo po vrsti. Leto nagrad v kulturi se začenja na predvečer slovenskega kulturnega praznika. Nagrado Prešernovega sklada je letos prejel pisatelj Dušan Jelinčič za roman Šepet nevidnega morja, 12 tablet svinca. Avtor romanu podoživlja 9 let, ki jih je njegov oče, eden izmed ustanoviteljev organizacije Tiger, preživel v strogih fašističnih zaporih. Recenzijo je napisal Robert Šabec, odlomek iz romana pa interpretirata igralca Matija Rupel in Vladimir Jurc. Roman Šepet nevidnega morja, 12 tablet svinca, pomeni velikanski odmik od Jelinčičeve ustaljene literarne prakse. Avtor se spoprijema s tistim, o čemer je preprosto moral pisati. Gre za soočanje s sabo, s svojo preteklostjo, s travmatsko izkušnjo očetove in družinske dinamike. Torej, z vsem tistim, kar je hkrati njegov osebni obračun, ob tem pa še univerzalen koncentrat soočanja primorskega človeka s svojo polpreteklostjo, s fašističnim preganjanjem in terorjem. Kratki roman o uporu, peklu in ustajenju je prav to in še veliko več je ubesedenje neubesedljivega. Pripoveduje o tistem, o čemer uradna Italija še vedno molči in taji. Piše o bogati očetovi dediščini, o dediščini antifašizma, trpljenja, pokončne drže in uporništva primorskih rodoljubov zbranih okoli organizacije Tiger. Zdaj sem doumel, na kaj me je hotel opozoriti s tisto nenavadno prošnjo za svinčnik, ko pa jih je imel toliko raztresenih po postelji. In na kaj sta me hotela opozoriti tista dva klicaja. Mapo sem odnesel v svojo sobo, se usedel za pisalno mizo in se zazrl skozi okno v porajajočo se noč. Prvo brez njega. Zavzdihnil sem, z očmi obrsnil dva klicaja in odprl mapo. V njej je bil šop začuda lepo urejenih papirjev, pisanih z neenakomerno pisavo, delno z nalivnim peresom in delno svinčnikom. Kar nekaj dodatkov in dopolnil pa je bilo s kemičnim in z navadnim svinčnikom. Tudi očitno naknadno oštevilčanje strani je bilo napisano svinčnikom, prav tako razdelitev na poglavja, pa še novi naslov, ki je nadomeščal ihtavo prečrtanega starega, je bil pripisan. Ko sem videl te papirnate kolobocije, sem se nasmehnil in v trenutku se mi je odprlo. Spomini. To so spomini, ki jih je moj oče napisal že bog ve kdaj, zdaj pa jih je še zadnjič pregledal, nekaj malega dodal ali črtal. Ob hlasnem obračanju listov mi je bilo jasno, da je bistvo ostalo nespremenjeno, saj oče ni imel moči, da bi kakorkoli, razen malenkosti, posegal v tekst. Prečrtani naslov se je glasil: Svet mora vedeti, kaj so nam storili. Novi pa, skoraj nespoznaven zaradi tresoče se roke, ki ga je začrkala, je bil kot geslo njegovega pokončnega in neupogljivega značaja. Za trenutek sem se ob njem zamislil. Ob tem se mi je v duši zvrtinčil vihar občutkov, vzel pogum v roke in končno začel brati. Mene zdaj zanima le, da bom preživel, ker imam poslanstvo, napisati svojo zgodbo, sicer bo potonila v pozabo. Ne vem, koliko časa imam. Moja jetra so skoraj odpovedala, tudi drugi organi so načeti in izkoristiti moram vsako uro kolikor toliko dobrega počutja. Moje telesno propadanje se je začelo v obmorskem mestecu Civitavecchia, nedaleč od Rima. Krivec pa je ricinusovo olje. To je prva beseda na seznamu, ki sem ga pripravil in ga bom kmalu razložil, pa je ne bi bilo treba niti zapisati. Se je ne bi, tudi ko bi se mi vse ostale zabrisali, spomina pozabil nikoli. Ja,
prav ricinusovo olje. Tisto, ki so mi ga dajali piti na dah v pol-litrskih posodah dan na dan. Jeličičevo pisanje je pogosto fragmentarno, dotika se očetovih zapisov, razmišljanj, ki jih je v jetniški celici sam in potencialnemu nasledniku skrivaj pisal na košček papirja, v opomin in svarilo ter v izogib pozabi. Avtor se pri popisih drži pravila, da Zorko Jelinčič in njegova življenjska pot zahtevata preprost, fragmentaren zapis, kot si ga je tudi na račun preštevilnih zaporov in v izogib pozabi priboril sam. Sin Dušan v tovrstnem konceptu nadaljuje očetov domala stoični položaj, minimalizem v pripovedi in akcija v dejanjih. V tovrstnem naboru so opisi mučenja z ricinusom, utapljanjem in drugim predstavljeni zgolj bežno, kar pa na bralca deluje še toliko močneje. Precej odločneje v delu zaživijo besede Tolstoja, Dostojevskega in predvsem Bartolovega Alamuta v svoji tigrovski različici. Ne gre niti mimo Cirila Kosmača in njegove znamenite Gosenice. Samo žrtvovanje, nasilje in uboji, čemu, za koga in zakaj? Razmislek, ki bega Zorka in ga vsemu nasilju navkljub postavlja na trdno gandijevsko mirovniško pozicijo. Razmislek, ki preveva domala vsako stran romana Šepet nevidnega morja 12 tablet svinca. Tudi in prav zato je Dušan Jelinčič pripoved o očetu kljub težavam, ki pogosto spremljajo pisanje v odnosu oče-sin, opravil z odliko. Cankarjevo nagrado je za zbirko kratke proze Gluha soba prejela pisateljica Mojca Kumrdej. Zgodbe ob pisateljičinem značilnem, tudi grotesknem humorju povezujejo vsakodnevno stvarnost in fantastiko, odstirajo eksistencialna in etična vprašanja. Knjigo je ocenil Aljaž Krivec, odlomek pa interpretira Vesna Jevnikar. Zbirka Mojce Kumrdej, Gluha soba, ima nekaj stičnih točk z avtoričinimi prejšnjimi kratkoproznimi besedili, posebej z vidika upeljave mračnih življenjskih dogodkov in refleksije psihologije nastopajočih in poznaje z izdatnejšo mero družbene kritike in refleksije izrazito sodobnih ali celo potencialno prihodnih pojavov. Ostaja tudi avtoričin prepoznavni slog, ki ga zaznamujejo humor, nekakšno drvenje jezika, samo izpraševanje, naštevanje in tako dalje. Našteto morda doživi vrhunec v zadnji od osmih zgodb Živeti z Erikom, v kateri junakinja gradi intimen odnos s svojim samovozečim avtomobilom, skratka, tam, kjer se zdi, da slog še posebej odseva odnos do sveta in zgodbo, ki dobro krmari med psihološko platjo junakinje in premislekom o družbi okoli nas. Z Erikom sva skupaj dobro leto in pol.
Z njim sem preživela več časa kot s komerkoli, če izuzamem kolege v službi. Najin odnos je drugačen od odnosov, ki jih imam z drugimi. A tudi njega, to vem zadnja dva tedna, poznam slabše, kot sem verjela, kot sem upala, da sem mu zlezla v podkožje. No, Erik v resnici nima podkožja in lastnosti, ki sem mu jih pripisovala in mu jih pripisujem, so bolj kot ne moji umisleki in hkrati obramba pred dejstvom, da živim sama, da sem kar precej osamljena. Ste se torej odločili, me je pred dobrim letom in pol vprašal prodajalec v avtosalonu. Sem. Barva? Niha med globoko zeleno modro in kovinsko modro globoko zeleno. Slednja, lepa, elegantna, zelo globoka, je prodajalec med komentiranjem z roko zdrsel po zaobljeni metalni karoseriji, nato pa me je pomenljivo pogledal, stišal glas in skoraj da šepnil. Ob nakupu bi vam predlagal personaliziran odnos. Personaliziran odnos? S kom? Sem osupnila. Prej ali slej boste dobili občutek, da je vaš voznik tako rekoč živ. Lažje bi vam bilo, če bi ga naslavljali z imenom, je pojasnil. Z imenom. Avto je. Stroj. Naše izkušnje kažejo, da če uporabnik svoje avtonomno vozilo poimenuje, z njim ustvari bolj domačen odnos in se prej otrese nezaupanja in strahu. To je podobno kot pri živalih. Medtem, ko imajo domači ljubljenčki imena, je pes brez imena zgolj cestno ščene. Nepoimenovano govedo, industrijski vir mesa, divjad in zverjad, plen, pač... Nismo Japonci, ki verjamejo, da imajo dušo celo umetna inteligenca in stroji. Svojemu avtu najpodobno kot psu izberem ime. Težko je komunicirati z nekom, čigar imena ne poznate. Predlagam kratko in enostavno ime, naprimer Erik. Podobno tematsko mesto ima predzadnja zgodba Mrtvi kot, ki zastavlja vprašanje o nivojih resničnosti. Na zbirki je nekaj filmskega, a ne zaradi morebitnega pogleda kamere, temveč zaradi načina obravnave, ki spominja na širšo in popularno filmsko produkcijo. Avtorica Mojca Kumerdej v komunikativnem slogu postavlja aktualna in ključna vprašanja, a pogosto zgolj v osnovnih koordinatah, na robovih pa občasno zapade v preočitne sodbe in že slišane poante. Če na primer v zgodbi Noč je, skoraj nič, odpira relevantno vprašanje človekovega nasilja, pa po drugi strani ne začrta jasne meje do relativiziranja etike z vzpostavljanjem nezadostno premišljene kontinuitete med človekom in drugimi živalmi ter naposled rastlinami. V tem potovanju na rob etičnega se zdi uspešnejša zgodba zaradi nekakšne moje poteze, ki kaže odnos institucij do spolnega nasilja ter filozofsko zagato. Je ob slabo delujočem sistemu etično vzeti pravico v svoje roke? Če so za nekatera besedila značilni atipični pripovedovalke in pripovedovalci ter potopitev v filozofska vprašanja, pa za najobširnejši zgodbi Oreh in Uroboros težita k neprimerno bolj vsakodnevni življenjski in socialni razsežnosti. V prvi spremljamo življenjsko zgodbo geja, ujetega med grobo primarno družino na vasi in liberalnejše mestno okolje. Nekoliko črno-bel prikaz omili njegovo notranje doživljanje, ki združuje oba pogleda. Uroboros pa je psihološko neprimerno bolj pretanjena pripoved ženske, ki skuša po koncu dolge zveze zaživeti novo življenje. Gluha soba Mojce Kumerdej je po tematikah in pristopih raznorodna zbirka, ki je najbolj prepričljiva, kadar gre dovolj daleč v svojih izpeljavah in idejni inovativnosti, manj pa takrat, ko se zadovolji z nekaj osnovnimi koordinatami vprašanj, ki si jih ne zastavljamo prvič.
Ne glede na to, pa nam bralski užitek z vidika jezika in pripovedne veščosti ne uide. Ajda Bračič je vsekakor lahko zadovoljna z odzivom na zbirko zgodb Leteči ljudje. Lani je bila najprej nominirana za nagrado za prvenec, letos pa je prejela nagrado Kritiško sito in avgusta še nagrado Maruše Krese. Resničnost, ki jo prikazujejo njene zgodbe, je precej izmuzljiva, ves čas se spreminja in prehaja iz ene oblike v drugo. Pri tem pa je vprašanje, ali je relativnost pač značilnost nekega sveta ali pa so za njo odgovorni protagonisti. Besedilo je ocenila Miša Gams, odlomek o človekovi večni želji po letenju pa interpretira Lara Wolf. Zgodbam Ajde Bračič v zbirki Leteči ljudje je skupen pogled na realnost, ki ni trdna, temveč se v skladu s počutjem in dejanji protagonistov nenehno spreminja. Osrednji liki spreminjajo identiteto, agregatno stanje, bivanski prostor ter celo prehajajo med to stranstvom in on stranstvom. Na prvi pogled se zdi, da želi avtorica pokazati na fluidno naravo realnosti, ki razgalja travme ljudi, ki ne znajo ali ne zmorajo obračunati s preteklostjo, vendar so prav protagonisti tisti, ki iz trenutka v trenutek spreminjajo koncept časovno-prostorske matrice, ki jo doživljamo kot fiksni model sestave družbe. Njihovi prisluhi, prividi, fantazije in obsesije potiskajo meje stvarnosti do neslutenih razsežnosti in neizpodbitno kažejo na to, da je ves naš univerzum narejen iz takšne snovi, kot so narejene naše sanje oziroma fantazme. Dolgo časa nebo ni pripadalo nikomur. Bilo je le večno menjavanje. Dež in sonce, noč in dan, mi pa smo bili le majhno sestradano krdelo. Sončeva brezbrižnost nas je vznemirjala. Želeli smo se mu zahvaliti za žarke. Zaradi našega čaščenja je dobilo človeški obraz. Takrat so si nebo prisvojili bogovi. Vendar se je že tako izdelo, da so tam že odnekdaj, kot vsemogočni starejši bratje. V kočijah so dirjali od vzhoda do zahoda. Njihove perutnice so se dotikale zvezd. Sklanjali smo se čisto do tal in si o njih pripovedovali zgodbe. Potem so bogovi zamenjali imena, tudi zvezde so jih. Nebo je bilo gosto posejano z našimi željami. Upali smo si vedno več.
Dolgo smo zrli navzgor, dokler nas ni začel boleti vrat. Želeli smo se uspeti, želeli smo si postati breztežni. Izdelovali smo velikanska krila in skakali z vrhov stolpov. Neki moški se je oblepil s tisoči orlovskih peres in se pognal navzdol po bregu. Pozneje je vsem razlagal, da so bili ti metri najlepši v njegovem življenju. Neki menih je poskušal podobno in si polomil noge. Oba sta pozabila izdelati rep. Zdelo se je, da se gore dotikajo neba. Ko smo prišli do vrha, nas je čakalo razočaranje. Kljub temu smo znova in znova poskušali. Sčasoma se nam je ostro zobovje grebenov priljubilo. Nekdo je izdelal prvega papirnatega zmaja. Položil ga je na veter in njegova duša je poletela. Vojska zmajev je napolnila nebo. Videti so bili sijajno. Naslednja je bila najbrž Marija med vnebovzetjem. Odrešena smrti je spakirala nekaj najnujnejšega in odšla. Tik pod oblaki je malo postala, da bi v prepletu uličic poiskala svojo. Od zgoraj je bil Jeruzalem videti sijajno. Saj ni mogla videti, kaj se bo še zgodilo. Ljudje so se poskušali ukrcati na zmaje. Poskušali so si napraviti trpežnejša krila. Ko enkrat okusiš letenje, boš po zemlji vedno hodil z navzgor uprtim pogledom, kajti tam si bil in tja se boš vedno želel vrniti. Vendar pa v srednji liki, tu in tam, vendarle trčijo na fizične ovire v prostoru, kjer se zataknejo zaradi povsem banalnih razlogov. V zgodbi izkopavanja spremljamo arheologinjo, ki odkopava stara grobišča, medtem ko se njena hči bojuje s posledicami katastrofalnega potresa v Izmirju in ne odgovarja na materine klice, saj ji zameri brezbrižnost ob očetovi smrti. Bračičeva nalaga segmente te kompleksne zgodbe enega nad drugega in po odlomkih razgalja plasti družinske preteklosti. Tudi v ostalih zgodbah avtorica piše, kot da bi odkopavala plasti nezavednega in po delčkih razkrivala osebne zgodbe ljudi, ki so se ujeli v prostor ali bivansko situacijo. V uvodu nas že s prvim stavkom vrže v srčje dogajanja in šele ob temeljitem opisu prostora in tamkajšnjih predmetov predstavi protagoniste, vpete v precej neobičajne, celo bizarne izzive. Kot da bi pisateljica z njimi zastavljala bralcu psihološke rebuse in detektivske uganke, ga izzvala in pozvala k temu, naj aktivira celotne možgane, najbolj pa tisti del, ki je zadolžen za vizualizacijo in intuicijo. Leteči ljudje Ajde Bračič so izjemni posamezniki, ki se ne sramujejo svojih hip in življenjskih spodrsljajev, temveč se ob vsakem padcu poskušajo pobrati, se poženejo v višave in globine ter potrjujejo misel, da je zgodovina na strani drznih, malce norih junakov, ki jih ni strah skočiti v brezno, v svet vzporedne resničnosti, v katerem je smrt le prehodno stanje duha, ki nenehno išče načine in izzive za novo utelešenje. Čeprav je Ajda Bračič na začetku svojega literarnega ustvarjanja, je s prvencem Leteči ljudje pokazala stilistično raznovrstnost, eksperimentalno igrivost, intuitivno globokoumnost in nepretenciozno pisateljsko suverenost. Thank you.
Nagrado Kresnik je za roman Ne bom se več drsal na Bajerju prejel Lado Kralj. Dogajanje je postavil v Šiško v obdobju italijanske okupacije in prek posameznikov prikazal celotno ozračje tistega časa. Romanu se je posvetila Nada Breznik, sloviti prizor z medvedom, ki prilomasti iz gozda v predmestje, pa bo interpretiral Branko Jordan. Roman Lada Kralja Ne bom se več drsal na Bajerju je pripoved o tem, kako je bilo živeti in preživeti v Ljubljani, ko so jo italijanski okupatorji obdali z bodečo žico. Kako so skušali zatreti odpor Ljubljančanov in kako so delovali nosilci tega odpora. Avtor pri tem dokumentarno natančno in slikovito predstavlja osrednje prizorišče dogajanja, zgornjo in spodnjo Šiško, z vsem, kar je tam bilo. Roman je vpet v trden okvir, znotraj njega pa vre od dogajanja, usporedno ali prepletajoče se poteka več zgodb. Protagonisti prihajajo iz vseh slojev, njihovo življenje obvladujeta ali boj za golo preživetje ali boj za osvoboditev, medtem ko okupator na drugi strani izvaja genocid nad prebivalstvom in si poskuša kar najbolje postlati. Kralj se pri tem prav virtuozno poigrava z ironijo in humornostjo, ki dajeta bralcu varljiv občutek brezbrižne lahkotnosti. Medved se odžeja in zdaj hoče naprej. Pri tem se mu severni zid postavi na pot. Z njim opravi podobno kot malo prej z južnim. Na drugi strani je Bohtetova domačija. In ko se medved spusti z zidu na tla, se znajde tik pred telico Julko. Ta se pase na prostem, to jutro je nekako ušla iz hleva. Medved ne razmišlja kaj dosti. Počijo s šapo po glavi, silovito, da v hipu mrtva obleži na tleh, še muksnene. Z gobcem se ji zarije v trebušno votlino in ji požre jetra, na hitro, kar precej je lačen, zima je bila dolga. Zdaj malo počiva in potem ji odstegna iz trga velik kos mesa, še to bom požaru, potem pa grem. Od Bohtetove hiše se dvigne strašno kričanje in tuljenje, ampak medveda ni več. Nihče ne ve povedati, v katero smer je izginil. Bohtetova Mica, hišna gospodinja, je vsa iz sebe. Na žandarmerijo, rjuje, na žandarmerijo prijavit. Kaj pa ti misliš, Mica, si znorela, ji ugovarja stari Bohte. Žandarjev ni več. Namesto njih so zdaj italijanski karabinjerji, klobuke imajo kot Napoleon. Če pridejo, bodo medveda mogoče res pokončali, ampak streljali bodo vse vprek. In če bo medved ubit na naši domačiji, kaj bomo potem mi? Po noči lahko pride njegova žlahta, zaradi maščevanja. Nobenih karabinjerjev ne bomo klicali, Mica, ti pravim, pametnucaj. Kaj pa bomo naredili? Sedere Bohtetova Mica. Nekaj je vendar treba narediti. Ne moremo se delati, kot da ni bilo nič. Našo telico je pokončal. Stari Bohte pogleda zeta Jureta, ki trmasto molči, in odloči. Jago, babo, bo treba poklicati. Posmehljiva ost postane proti koncu romana trpka, usmerjena proti nerazumnim in škodljivim odločitvam povojnih oblastnikov. Grad Jama je skrivno prizorišče ljubezenske zgodbe vosovskega kurirja Ivana in lepe dijakinje Eve z Jezerskega. Glavni protagonist je iznajdljiv, radoveden, samostojen in samoiniciativen najstnik, ki kmalo dojame, da se mora strogo podrejati ukazom in načrtom poveljstva Vos in svojega zaščitnika, ki odrejata likvidacije nasprotnikov odpora ali sodelavcev okupatorja. Mladi se tudi v vojnem času niso odrekli druženju in zabavam, vse dokler jih v to niso prisilile racije. Šele takrat Ivan dojame, kako resna je bila prepoved zbiranja več kot 10 oseb, kako priročen izgovor je to bil, da so vse zajete odpeljali v koncentracijsko taborišče, kjer jih je pogosto čakala smrt. Ne bom se več drsal na Bajerju, si je kasneje ponavljal Ivan,
prepaden od spoznanja, kako močno je ogrozil sebe in Evo, ker sta se tam dobivala. Ivanovo poznejšo življenjsko pot je delno začrtala njegova vloga kurirja, saj je po kapitulaciji Italije odšel v partizane, postal eden od komandantov ljubljanske brigade in 9. maja 1945 skupaj s hercegovsko divizijo ukorakal v osvobojeno mesto. Toda tukaj se njegova vojaška kariera kljub drugačnim pričakovanjem konča. Po vojni so mu bile dodeljene manj pomembne, birokratske naloge. Sprašuje se, ali je najbolj srečen trenutek življenja doživel na dan osvoboditve Ljubljane, ko so mu solze sreče lile po licih med korakanjem pod vihrajočimi zastavami skozi navdušeno množico meščanov. Ne. Globoko v sebi ve, da bo najbolj srečen takrat, ko bo ljubljeno Evo spet stisnil v objem. To je bila zadnja oddaja z knjižnega trga v letu 2023. Znova se slišimo 1. januarja, ko se bomo spomnili še prejemnikov literarnih nagrad v drugi polovici letošnjega leta. Veliko dobre volje, moči in ustrajnosti pri premagovanju morebitnih težav vam želimo napovedovalca Lidija Hartman in Igor Velše, glasbena opremljevalka Alma Kuželj, oblikovalca zvoka Klara Otorepec in Gašper Loborec ter urednik oddaje Vlado Motnikar. Srečno!